Pozdravljeni, dragi sončki in sončnice. Neki časa se nismo videli, ampak zdaj smo na Hrvaškem in sem mi tako like, alo, to je odlična priložnost, da vam pokažem malo, kako zgleda moje življenje. Postavil sem se sem pred našo barko, ki je ful jač od te, na kateri smo zdaj. Ne smem preveč glas govoriti, da me ne bojo vrgli dol v vodo, ker je baje ful mrzla. Zdaj smo prišli do neke stare potopljene barke in se gremo potapljati v mrzlo vodo. Bomo videli, kako bo šlo. Kot sem rekel, gremo zdaj gledati razbitine. Ker vidite, je leto 2024 in ženske veslajo na mest moški. Feminizem! Mene to gzebe. In zdaj gremo še v to ledeno vodo. A kdo ve, koliko ima voda stopinj? 13, 14. 12 stopinj. Ok, zdaj smo prišli do sem. Jaz sem veslal celo pot, kot ste videli prej. Zdaj gremo se potapljati in gremo pogledati, kakšna je ladja. Naredil bom ful tak lep cinematic edit z lepo glasbo, ampak v bistvu bom ves čas navznotar trpel in navzven. A se lahko prevežemo na kak skupaj? Veselno je čas za... Smrt. Poživi. God damn it. Hodov. A si bravo? To je Banko Paj. Potaplja se z mano. Večino to dobrih posledkov v videu bo moj, banda. Ja, zdaj kar je pod vodo bo moj. Ja, pravljam se noter, ful me sebe umiram. Ampak hočem dobiti en ful dober shot pod vodo. Kaj imaš, kaj se ne delo? Ne, ker sploh ne vem, kako se gleda. To je, drač dobro, še 20 metrov, kaj naprej. Okej. Bliža se konec prvega dne, danes je bil prvi cel dan. In zdaj se odpravljamo na pomol iz kamnov, kjer bomo imeli zaključni trening, ker živimo zdravo in promoviramo zdrav življenjski slov. Zato tudi zdaj s kolegom Veslava ne uporabljava motorja. To dobro, ja, nas se bom potrudil najfast do voda. Zdaj smo prišli do jezera, dejansko je slano jezero, čeprav kakor sem zdaj letel z dronom, je kinda zgledal, kdaj je povezano z morjem. Kdo bi vedel? Ja, snemal sem z dronom in so mi vsi ljudje pobegnali in zdaj sem sam. Doben ga ni nikjer, tako da moram zdaj malo lafati, da jih ujamam in posnamam še vse ostale stvari s kamero do konca. Trenutno se nahajamo na otoku Pašman in kakor vidite, imamo skupinski trening, ker smo fit. Vsi razen mene, ker snemam, razen v tej trenutni situaciji, ki imam spet profesionalnega snemalca Erazma za kamero. A gremo malo potrenirati. Tajmo, let's go.
Yo, what's up? Dobrodošli na sosednji jadrnici. Za razmo sva je zamenjala, zaradi tega, ker moramo posleče par materijala, neki materijala. In jaz sem se odločil, da bom vozil jadrnico. In zdaj imam posadko, ki mi je očitno kar zaupa. Trenutno se nahajamo na Kornati, kar je otočje na Hrvaškem, kjer smo že cel teden. To, kar vidite tukaj, je dejansko maketa vasice, ki je bila zgrajena za snemanje nekega filma, pozabil sem kjer ga. Ampak izgleda ful cool in ful je lepa scena. In to je vse. Včeraj sem šel prepozen spat in zdaj sem ful utrujen. Ok. The size of your thighs and your eyes are really, really, really nice. Nisem še govoril o tem, ampak tukaj je 5 jadrnic, ena od njih je katamaran. In že od začetka dogajanja imamo vsak dan neko tekmovanje. Zbirajo se točke in trenutno je ena za nas in ena za jadrnico, na kateri stojiva spet z razumom zdele. Tretje tekmovanje se že začelo, reče se mu regata, ne vem, kako nam gre. Vedno se znajdem na drugi jadrnici. Že v prvi polovici tedna nisem bil na naši, pa smo dejansko zmagali zono, na kateri sem bil. Ampak zdaj upam, da ne. Ta jadrnica mora biti druga, zato da dobimo drugo točko in smo skupaj prvi. Yeah. Tisto je ena od 4, naša je šla pa za ta otok in je zdaj nekje, nimam pojma kje. Je, tukaj je. Mamo, to. Nismo zmagali. Pesetik. Anyways.